Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako kaj danes uživate svoje življenje na polno? Ste to, kdo ste v resnici, sijete v vsem svojem sijaju. Danes je vaš dan, da še bolj zasijete, da še bolj izrazite to notranjo čarobnost, to notranje prisnost, da še bolj živite svoje najboljše življenje danes, zdaj v tem trenutku in sledite svojemu srcu, poslušajte ga, bodite na svoji srčni poti. Včeraj sem bila na takem lepem sprehodu in kot da bi bilo tisoč odtenkov, oranžne, rumene, zelene, oker, rjave barve, to me tako pokoti rdeče, kaki lepi listi so bili in polno je bilo takih lepih malih gobic, prav čudovito je bilo. In res, odločajte se vsak dan sproti, kako se lahko imam danes malo bolj rada, kako se lahko imaš danes malo bolj rad, res, in potem to naredite. Že ko sem bila obute čevlje, pa sem mislila, pa kaj bom rešila zdaj na to dolgi sprehod. In potem, ko sem že bila zunaj, sem si mislila, pa samo en krog bom šla mali okolje. In neki glas v glavi mi je rekel, samo hodi. In potem, ko sem bila vedno bliže gozdu, tako da bi me kar nekaj gnalo tja in res plača se potruditi za sebe. Ker kdo pa se bo potrudil za sebe, za nas, če se mi ne bomo najprej za sebe. Res sledimo svojemu srcu, sledimo svojemu sijaju. Pa še nekaj je, lahko mogoče tehnico malo bolj prevesimo v to smer, da nam stvari potekajo lahko. Kaj pa, če bi rekli, joj, namesto, joj, kako težko je, kaj če bi rekli, lahko je, da ne vem, karkoli so vaše srčne želje, vizualizirajte si jih, predstavljajte si sebe tam, občutite, kot da so že resnične in res sledite temu svojemu sijaju, bolj in bolj, bodite vedno bolj prisni, bodite vedno bolj čarobni, izražajte to svojo prisnost, tu ste, ker ste neponovljivi delček celega univerzuma, si predstavljate to, tu smo kot res unikatni, unikatna bitja, zdaj je naš čas, da res prispevamo to svojo unikatnost, da izražamo to notranjo svetlobo in res živite z vsem svojim srcem polno, ker če nismo prisni, kaj res sploh živimo, če ne izražamo te naše edinstvenosti, kaj smo sploh zares tu, kot da bi dan dali nadeliti, kot da ga sploh ne bi bilo, kot da bi dan izbrisali, zatorej bodite vedno bolj prisni, zabavajte se s tem, radostno rastimo ob tem, res občutimo to srečo in doživljamo, živimo ta privilegij, to, da lahko izpolnimo našo legendo, da res lahko smo to, kdo smo z vsem srcem in živimo na takem lepem čudovitem planetu Zemlja, kot vidite, imam tu zadej take lepe čudovite rože v živo roza barvi, to je moja najljubša barva in definitivno se obdajte stvarmi, ki vas navdihujejo, ki vas dvignejo, ki dvigujejo vašo vibracijo, vnašajte več ljubezni, več radosti, več veselja v vsak trenutek vašega življenja, da res lahko živite iz sebe ven, da res lahko izpolnite to notranjo strast, da jo izrazite, to legendo, ki ste v tem svetu, da izrazite to. Smo kot, če tako pogledate, smo kot drobcele mravljice v tem mravlišču, ampak vsaka mravljica ima svoj namen. Torej tudi mi ga izrazimo, tudi mi bodimo to in ne, ni tako vse resno, kot zgleda. Zabavajmo se bolj, bolj uživajmo v tem, bolj uživajmo v naši radostni rasti. Pa še nekaj, ste najboljša prijateljica oziroma prijatelj sami sebi, ker če mi sami sebe ne spodbujamo, ker če mi sami sebe ne navdušujemo, da gremo naprej, da sledimo svojemu sijaju, kdo pa bo, če mi sami ne verjamemo vase, če mi sami ne spoštujemo svojih želj in vsega tega, kdo smo, ja, kdo pa potem bo, najprej gradimo v sebi, gradimo te mostove do sebe, da smo vedno bolj cenjeni, da smo vedno bolj ljubljeni, da se vedno boljše občutimo naši pristnosti in sploh najbolj pomembno je, pa da sledite svojemu srcu. In najprej malo kavice. Upam, da imate vi svojo že pripravljeno, da lahko potem začnemo. Zato, ker danes smo podobili take čudovite odgovore, da vam pokažem. Najprej smo vprašali te karte. Skrbite zase z ljubeznijo od Jerry Richardson. In vprašala sem, kako lahko bolj stopamo na svojo srčno pot. In poglejte, katero karto smo dobili. Poglejte to.
podpora. Kaj vidite tu tega čudovitega leva? Ali pa mogoče levinja? In potem, kako lepo žari, kako da njena aura žari v vsej svoji notranji lepoti. In potem piše podpora. Poglejte, tu se dotika njegove tačke, oziroma bolj tace, ker je lev. Torej, podpora, čudovito. Ponudite komu svojo podporo. Doživite radost služenja drugim. Ponudite komu svojo oporo. Poglejte, kako lepo se dotikate. O, tu je muca spodaj. To sploh nisem videla, gledaj muca. Bože, kako lepo. Podpora. Ponudite komu svojo podporo. Doživite radost služenja drugim. Torej, definitivno ponudite komu svojo podporo v tem tednu. Doživite to radost, ko služite drugim. Najprej, pa seveda, da morate dvigniti sebe. Ste sebi podpora. Danes je dan, ko res ne lahko to, v vsem svojem sjaju. Pustimo preteklost preteklosti. Jaz sem toliko neumnosti naredila, ampak to je preteklost. Zdaj je čas, da stopimo sveže naprej. Zdaj je čas, da stopimo novi naprej. Zdaj je čas, da se odpremo vsej svoji sreči. Ja, preteklost je preteklost, ampak zdaj pa si lahko ustvarjam bolj in bolj življenje, kot si ga želim. In vsako jutro v bistvu pišem svoje dnevnike in pišem tudi tako, kako bi si želela, da bi moj dan potekal. In napisala sem taki neverjetni scenarij nekaj dni nazaj in ne moreš verjeti, kako se vse tu uresničilo. Bili so vključeni tudi drugi ljudje in vsi skupaj smo se tako zabavali. Bilo je tako noro dobro, kot če nikoli. Tako da bi to, kaj sem zjutraj napisala, dejansko pritegnilo vse te okoliščine, vse te ljudi, da smo skupaj tako lepo praznovali in bilo je res fenomenalno, izjemno, deluje, jaz vam pravim. Torej, naprašajte se, kako bi rada, da bi moj dan potekal in potem si to predstavljajte, občutite to, zapišite to. Jaz ne pišem več tega kot 5 minut, ampak definitivno, da to daje rezultate, prepričane vsem v to. Vi imate moč, da si ustvarjate življenje, kot si ga res želite. Zdaj pa sem vprašala potem naslednje karte. Zdravljenje z angeli. Kako smo lahko bolj na srčni poti? In ne bote verjeli, kaj smo dobili za odgovor. Bila sem to razmišljena, glujem. Dobro, dobro, poglejte to, kaj vidite, kaj piše. Poglejte to. Spet smo dobili enak odgovor podpora. In poglejte, tu stojijo take lepi vodniki. Torej, indijanka, vila, škrat, angeli, boginja, ne vem, kdo še vse je tukaj okoli. In tukaj je naš čudovit lep planet Zemlja. Kaj sploh cenimo, na kakem lepem planetu smo doma? Kaj smo v bistvu hvaležni za to? Kako nas v bistvu Zemlja vsak dan bogato, obilno obdaruje? Sprejmimo te darove s hvaležnostjo. No, in ne boste verjeli, dobili smo isti odgovor kot pri čeri. Torej podpora. Pa poglejmo, kaj piše. Bog, angeli in v nebo vzeti mojstri, ki vas ljubijo, ščitijo in vodijo, prav zdaj pazijo na vas. Niste sami, ste pa popolnoma varni. Ta karta vam zagotavlja, da ste del čudovite in mogočne skupine dobrohotnih biti. Neprenehoma vas okrožajo, ljubijo in vodijo. Če boste v nevarnosti, bodo bitja ukrepala z opozorili ali dejanji, da vam rešijo življenje. Če vas bo strah, vas bodo tolažila z energijo božanske ljubezni. Če boste zmedeni, vam bodo prišepetavala svoje nasvete. S karto, ki ste jo izvlekli, vas angeli in vodniki prosijo, najpogosteje govorite z njimi. To pa je tako lepo. V mislih se lahko pogovarjate z njimi o vsem in kmalo boste dobili dokaze, da res obstajajo. Angeli vas bodo kmalo povabili,
da naj bi vi pomagali drugim. Če boste kadarkoli začutili kakšen dvom o svojih sposobnostih, da pomagate drugim, prosite angele, naj se vam pomagajo osvoboditi teh strahov. Če pa to ni lepo, vedno me preseneti angeli z odgovorom. Torej, Bog, angeli in v nebo vzeti mojstri, ki vas ljubijo, ščitijo in vodijo, prav zdaj pazijo na vas. Če boste kadarkoli začutili kakšen dvom o svojih sposobnostih, da pomagate drugim, prosite angele, naj se vam pomagajo osvoboditi teh strahov. S to karto, ki ste jo izvlekli, vas angeli in vodniki prosijo, naj pogosteje govorite z njimi. Kak lepo, neprenehoma vas obkrožajo, ljubijo in vodijo. Izjemno. Definitivno, da smo dobili dva enaka odgovora. Torej, čisto ista odgovora, podpora. Torej, bodimo v podporo drugim, ampak najbolj smo lahko podporo drugim s tem, ko smo to, kdo smo, ko smo pristni, ko se imamo najprej sebe radi, ko sebe napolnimo z vsem tem, kaj imamo radi, potem lahko od komaj to damo naprej. Torej, lepo skrbite zase, res skrbite zase z ljubezni. Zdaj pa imamo naše naslednje karte. Torej, gremo v Vortex. In to so karte od Esther in Jerryja Hicksa in to so nauki Abrahama. In vprašala sem čisto enako, kako lahko bolj sledimo svoji srčni poti, kako smo lahko bolj na svoji srčni poti. In dobili smo take lepe jesenske karte, kot da bi bili včeraj z mano na sprehodu. Tako lepo listje, take lepe barve, tako je lepo vse žarelo. Tako je bilo fantastično in komaj čakam, da danes grem nekam drugam na sprehod. Res uživam sprehodi. Poglejte, tu je taka lepa hiška, potka do take lepe hiške, ki je obdana s gozdom. Takoj vam preberem, kaj vam pravi kaj nam pravi karta. Zdaj pa malo kavice. I'll envision the behavior I desire to inspire. Poglejte, če vidite karto, se drži za svoje srce. Torej, iz srca, to, kar... najprej vam moram povedati, kaj to pomeni v slovenščini. Predstavljam si, vizualiziram obnašanje, ki ga želim navdihniti. Torej, iz svojega srca želim nekaj navdihniti. To so te spirale, ki jih potem vidimo ta gorje. Zdaj v bistvu, kot da se dvignemo še na višji nivo, kot ne? Poglejte. I'll envision the behavior I desire to inspire. Torej, predstavljam si obnašanje, ki ga želim navdihniti. Najprej v angleščini. If we were a parent or anyone wanting to inspire positive behavior from another, we would do our personal vibrational work first. We would align with our source energy by envisioning the outcome we seek and by holding those involved as positive objects of our attention. We would not allow any current unwanted behavior to be the reason for our attention to them. Samo malo, najprej še vam moram to povedati, da ne pozabim, pol pa vam bom prevedla. V bistvu, kaki svet si vi predstavljate? Zdaj smo v tej zanimivi situaciji, mi smo vsi skupaj, cela zemlja, cel svet. In predstavljate si, kakšen svet si, v kakšnem svetu bi radi živeli. In potem to vizualizirate, kot da smo dobili direktno odgovor na zdajšnjo današnjo situacijo. V bistvu se že malo vleče, ni samo današnja. Torej, v kakšnem svetu bi radi živeli? Jaz bi rada živela v svetu, ko so otroci srečni, ko so mame srečne, ko so očetje srečni, ko
ko so vsi skupaj, ko družina srečni, povezani, ko skupaj radostno rastejo, ko so partnerji in partnerice, v bistvu, ko so odnosi polni ljubezni, ko se spoštujejo drug drugega, ko v bistvu radostno skupaj rastejo. Potem si predstavljam ta naš planet, ko vsakdo dela, ker ljubi s strastjo. V bistvu smo vedno v integriteti, da ne škodujemo drugim, tako daleč pa smo že prišli. Torej, da res uživamo v tem, kar delamo, da smo z vsem srcem predani svojemu delu in da smo potem tudi dobro plačani za to. Predstavljam si svet, v katerem smo vsi ljubljeni, v katerem smo vsi spoštovani zaradi tega, kdo smo. In ko to izražamo, ko to živimo vsak dan, ko smo res že zjutraj navdušeni, da se ostanemo in to si ustvarjam vedno bolj in bolj. In zdaj še bom to bolj vizualizirala za ves naš planet Zemljo, zato ker to si zaslužimo. Zaslužimo si, da živimo na lepem planetu, tako tak je že zdaj lep, ampak bolj si predstavljamo to zaželjeno smer in večja verjetnost je, da se bo resničila. In vi imate pomembno vlogo v tem, ko vi zasijete, ko jaz zasijem, ko vsak posebej zasije, mi smo kot da prispevamo, kot da damo poleno na ta naš ogenj, da se še bolj razplamenti ljubezen, da se še bolj razplamenti cenjenje, da še bolj zagori ta pristnost, ta sreča, ta radost, ta živost, ko je vsak cenjen in spoštovan zaradi tega, kdo je, da lahko izraža svoje darove. In res je, dragocena si, dragocen si, v sebi imaš čarobnost in zdaj je čas, da jo zares izraziš. Ampak ne, da jo izraziš, da jo zares vsak trenutek, vsak dan bolj in bolj živiš. Bodi še bolj pristna, bodi še bolj pristen, še bolj živi svoje sanje. Daj danes v tem trenutku izbiraj srečo za sebe. Če bi se imela res rada, če bi se imel res rad, kaj bi izbral danes za sebe? Danes, zdaj v tem trenutku. In potem samo to naredi. Čevlje gor, se obleči, gremo ven. Ali karkoli je pač vaše. Gremo, brez razmišljanja. Tako, zdaj pa vam še povem v slovenščini. Če bi mi bili starši ali če bi želeli kogarkoli navdihniti v pozitivno obnašanje, bi se najprej osredotočili na našo notranjo delo na vibraciji. Povezali oziroma povezali bi se z našo source energy, z našim virom energije oziroma z Bogom, z božanskim, z ljubeznijo, z univerzumom, karkoli je vaša beseda. Uskladili bi se s to izvorno energijo, s tem, da bi si predstavljali, da bi si vizualizirali izhod, ki ga iščemo. In tisti, ki so vpleteni v to, bi jih videli kot pozitivne objekte v tej naši pozornosti, ko temu namenjamo. Čakajte, če zdaj to bolj poenostavljeno povem. Ko se uskladimo z izvorno energijo, s tem, da si predstavljamo izhod, ne izhod, končni rezultat, ko si ga želimo, in s tem si tudi predstavljamo vse ljudi, ki so vključeni v tej pozitivni viziji, v tej pozitivnem končnem rezultatu. In na to naj bo potem usmerjena naša pozornost. Mi ne bi dovolili, da kakršnakoli zdajšnja nezaželjena situacija ali obnašanje, da bi to bil razlog, da bi temu namenjali pozornost. Torej, ne bi dovolili, da bi kakršnokoli nezaželeno obnašanje bil vzrok naše pozornosti na to. Ne, mi bi rekli, ok, to je bilo, gremo zdaj na vizijo, kaj pa si želim, kako pa želim, da bi se obnašali, kaj pa si želim, da bi bil to končni rezultat. In to držimo kot našo zvezdo Severnico, to držimo kot naš fokus, kot naš predmet in seveda delajmo to iz vsega srca. Bodimo s srcem pri tem. Torej, kako lahko sledimo bolj naši srčni poti,
da si predstavljamo, kaj si res želimo in kaj si res želite vi za naš čudovit planet Zemlja. Res vi odločate s tem, ko ste pristni, s tem, ko živite svoje najboljše možno življenje, pripomorete, da naša Zemlja še bolj cveti, še bolj sije, še bolj res, da je še bolj polno sreče. Tako, zdaj pa gremo na naše Osho Zen Tarot karte. To že poznate, ne? Live, love and celebrate. Torej, živimo, smejmo se in praznujmo. To bi še vas vprašala, kaj zares živite, kaj se zares počutite žive, kaj čutite to polno življenje, čutite to notranje zadovoljstvo, srečo, radost, kaj zares živite ali samo životarite. Vi odločate v svojem dnevu, živite danes, zdaj v tem trenutku. Zdaj pa gremo na Osho Zen Tarot karte in moramo priznati, da me je kar malo šokiral današnji odgovor, ki smo ga dobili od Osha. Saj smo dobili odgovor, šizofrenija, torej kako lahko bolj sledimo srčni poti, šizofrenija, torej poglejte, tukaj, ko da je ta človek razpet med dva različna svetova in tu je potem svoboda ptic, ki letajo, tu spode pa so potem oblaki, ne vemo točno, kam bo padel, zanimivo, ena stran je zelena, ena stran je rdeča. Zdaj pa, da vam preberem odgovor, čakajte, svinčnik še šem kar pripravila. Torej, oblaki, um, šizofrenija, človek je razklan, šizofrenija je normalno človeško stanje, vsaj zdaj. Nemara ni bilo tako v prvobitnem svetu. Toda stoletja pogojevanja civilizacije, kulture in religije so iz človeka naredila množico. Razcepljeno, razdeljeno, protislavno. Toda, ker je ta razkol proti njegovi naravi globoko skrita nekje, še obstaja enost, ki je preživela. Človekova duša je le ena. Vse pogojevanje v najslabšem primeru uničuje zgolj obrobje človeka. Središče pa ostaja nedotaknjeno in tako človek živi naprej. Vendar se je njegovo življenje sprevrglo v pekel. Vse prizadevanje Zena je v tem, kako odsloviti šizofrenijo, kako se znebiti razcepljene osebnosti, kako odsloviti razklan človeški um, kako postati nedeljen, celovit, osredinjen, kristaliziran. Malo kavice, ker to pa zdaj že postalo napeto. Kot isto, ko še ne veš v kriminalki, kdo je bil. Slutiš, ampak nisi prepričan. Se ne da grem v kriminalke. Jaz bom rabo bolj komedija. Takšni, kot ste, sploh ne morete reči, da res ste. Nimate biti. Ste kot tržnica preštevilnih glasov, pa to je neverjetno. Če želite reči da, je tam takoj tudi ne. Niti preproste besedice da ne morete izustiti v celoti. Tako sreča ni mogoča. Nesrečnost je naravna posledica razcepljene osebnosti. Oseba na tej karti pripomore k novemu zapletu v stari zamisli o položaju iz dežja pod kap. Torej, če se spustimo, čakajte, da vam pokažem, če se spustimo, bomo iz dežja padli pod kap, toda v natančno takšnem položaju smo, ko se zataknemo v neodločnost, in dualistični vidik uma, najmar izpustim najprej roke, da padem z glavo naprej, ali pa noge, da padem z nogami naprej. Naj grem mar sem ali tja, najmar rečem da ali ne. In karkoli se odločimo, se bomo venomer spraševali, ali bi se morali odločiti obratno. Kaj se prepoznamo kaj v tem? Edina pot
ven iz te dileme je nažalost ta, da se izpustimo na obeh koncih krati. Od tu se ne morete rešiti, kot bi reševali enačbo, pretehtali dobre in slabe plati na seznamu ali kakorkoli razlešili uganko s pomočjo uma. Se pa odgovor na naše vprašanje, kako smo lahko bolj na srčni poti. Najbolje, da sledite svojemu srcu, če ga lahko najdete. Če ga ne morete, potem preprosto skočite, pa vam bo začelo tako hitro razbijati, da boste prav gotovo vedeli, kje je. Pa če to ni čudovit odgovor, najprej sem se malo strašila te slike in šizofrenija in take naslovi, ampak poglejte, spustimo se in srce nam bo bilo tako hitro, da ga bomo zagotovo slišali in našli. Zdaj pa še vam bom samo skozi prebrala, kaj se bi jaz delo pomembno, da... Čakajte, ker prebravo. Toda, ker je ta razkol proti njegovi naravi globoko skrita, nekje še ostaja enost, ki je preživeta v sebi še vam, to eno sebi se še čutimo to celovitost. Človekova duša je le ena. Vse pogojevanje v najslabšem primeru uničuje zgolj obrobje človeka. Tu se mi je zdelo tako dobro, da vsi imamo ta občutek, da želimo biti dobri ljudje v bistvu. In potem imamo pogojevanja, civilizacija, kulture, religije, sorodnike, mesto, v kateri živimo, državo, v kateri živimo. In s tem, ko hočemo vsem tem različnim polom ugoditi, v bistvu zgubimo sebe, ker smo razklani, ker vsak hoče druge stvari od nas. Zato, pravi Ošo, da se bolj osredotočimo. Torej, središče pa ostaja nedotaknjeno in tako človek živi naprej. Torej, povežimo se z našim središčem, ker ko smo v našem središču, takrat komaj zares živimo. Takšni, kot ste, sploh ne morete reči, da res ste. Nimate biti. Ste kot tržnica preštevilnih glasov. Kot da bi vse te osebe vam skozi to znova in znova in znova ponavljali v svojih misli. Kaj so vas učili starši? Kaj so vas učili stari starši? Kaj pravi družba? Kaj pravijo prijatelji? Kaj pravijo ne vem kdo vse? Vse te glasove v sebi imate. Kot tržnica nič se ne sliši. Ko pa smo nedeljeni celoviti, osredinjeni, kristalizirani, takrat smo komaj pri sebi, takrat komaj slišimo sebe, takrat komaj lahko izrazimo to, kdo smo, to pristnost. Zdaj pa naprej. Ko visimo tako na dveh poljih, da se ne bi rabili odločiti, se zataknemo v neodločnost. In karkoli se odločimo, se bomo venomer spraševali, ali bi se morali odločiti obratno. Najbolje je, da sledite svojemu srcu, če ga lahko najdete. Od tu se ne morete rešiti, kot bi reševali enačbo, kot bi reševali matematično-logično enačbo, pretehtali dobre in slabe plati na seznamu ali kakorkoli razrešili uganko s pomočjo uma. Najbolje, da sledite svojemu srcu, če ga lahko najdete. In če povežemo vse odgovore zdaj v celoto, tukaj zdaj piše, najbolje, da sledite svojemu srcu in da smo v središču, ki ostaja vedno nedotaknjeno. Ko smo povezani s svojem srcu, smo v središču s tem, kaj ostaja nedotaknjeno. In potem, v bistvu, da imamo podporo angelov, torej živimo iz sebe ven, povežemo se s tem našim notranjim vodstvom, spet imamo enak odgovor, da zaupajmo našemu notranjemu vodstvu, zaupajmo sebi, zaupajmo vodnikom, zato ker so tukaj z nami. In od včeraj pa smo dobili spet enak odgovor, podpora, torej ponudimo svojo roko podporo.
bodimo to, kdo smo, ker s tem lahko damo največ podpore drugim, s tem, ko smo pristni, res bodimo avtentični. In od Abrahama pa smo dobili odgovor, da vizualiziramo to, kar si zares želimo. Tako, moje drage, moji dragi, želim vam čudovit dan. Sledite svojemu srcu, sledite svojemu sijaju. Delajte še več tega, kar vas res veseli. Bodite z vsem srcem v polnosti, v pristnosti, v radosti. Zacvetite v vse svoje lepoti in res poslušajte še bolj svoje srce, da stopate še bolj na svojo srčno pot. Lep, čudovit, izjemen dan. Adijo, čau.